Zdravo, me smo iz prvega letnika grafičnega oblikovanja na magisteriju na ALVO. Ta semester smo se ukvarjali s povezavo dizajna in hrane. Raziskovali smo od kulturnih učinkov, pa izkušenj, inovacij, prezentacije, pa vse do embalaže hrane. Načrte za ta semester smo imeli ful fine, šli smo na izlet do Kuče, do Tektonika, do Dobre vile, na predavanje so prišli gostujoči predavatelji iz stroke, predvsem smo probali nabirati neka res široka znanja o temi. Odločili smo se že na eni točki, da naredimo pizzerijo na akademiji, vse bo res super in potem... Kaj bomo pa zdaj? Naše opcije so bile tri. Sistem in aplikacija za oskrbo s hrano med karanteno, spletna restauracija in Quarantine. In na koncu smo izbrali Quarantine, začeli smo skupino na Facebooku. Določili smo sistem objavljanja in Quarantine zastavili kot nekakšno platformo, na kateri lahko člani pokažejo svojo kuharsko ustvarjalnost, spoznavajo nove kolege in ohranjajo stare stike in se medgeneracijsko povezujejo. Namen Quarantine je predvsem širjenje ideje o lušnem druženju ob hrani, zmanjševanje osamljenosti v izolaciji in debate o dobri, zdravi in pa seveda hedonistični prehrani in vsemu, kar se hrane tiče. Kot eno izmed ključnih aktivnosti smo organizirali druženje ob hrani preko videoklicov. Nekako smo predvidevali, da bo to temeljna zadeva na platformi, ampak smo v parih poskusih ugotovili, da so take večerje z neznanci nerodne in da se ljudje take dejavnosti poslužujejo samo enkrat malce za izkušnjo, potem pa se ne vrnejo. Za platformo smo oblikovali vizualno identiteto, ki temelji na precej živih barvah in nekako razposajenih oblikah in na ta način odraža bistvo tega projekta. Identiteti smo dodali še vizualni del, sestavljen iz raznih plakatov in receptov. Takrat pa se je skupina dobro zalaufala, objav je bilo vsak dan več, potem pa smo začeli uporabnike animirati še z raznoraznimi izzivi. Za prvi izziv smo odločili, da morajo tekmovalci skuhati obrok, ki vključuje eno sestavino in v tem primeru je to bil krompir. Za nagrado smo ponudili objavo zmagovalne fotke na skupinski časovnici. Ker smo želeli našo interakcijo razširiti na več področji, smo zato naredili še izziv, ki je bil povezan z glasbo. Člani so svojimi frendi objavljali fotke hrane in jih kombinirali z glasbo, iz tega pa smo potem dobili nekakšno Quarantine playlisto. Hrati smo skrbeli za promocijo platforme na različnih Facebook skupinah, s tem smo dobili člane iz tujine, folk je na tej točki res zagrabil, začele so se številne objave, šeranje receptov med člani, komuniciranje med neznanci. To smo planirali nadgraditi še s promocijo in sodelovanjem z lokalnimi podjetji, predlagali smo različna sponzorstva in tako naprej. In na tej točki skupino zaključujemo, ampak predvsem zato, ker se življenje normalizira in ker se ljudje končno vračajo med ljudi. Pol je bil pa cajt na koncu, da še enkrat skupaj skuhamo in pojemo.